Spomnimo, rjavca sil pri Dolenjskih Toplicah so pogrešali od februarja 2012, junija 2014 pa so njegovo truplo, umrl je zaradi štirih strelov v hrbet, našli v vodnjaku ob zapuščeni zidanici v Dolenjem Suhorju. Do trupla jih je pripeljal T.K., ki je lani po težo slabe vesti spregovoril o dogajanju usodnega večera. Novomeški kriminalisti so nato aretirali Mirana Pluta, ki naj bi ga z umorjenim povezovale droge. Obtožnica ga bremeni umora iz koristoljubja. Obtožnica temelji na čvrstih temeljih. Vse dokaze smo prečesali, pregledali in ugotovili, da je podana krivda. Po kazenskem zakoniku se umor kaznuje z zaporom najmanj 15 let. Če bi Plut krivdo priznal, je tožilec glede na težo kaznivega dejanja, nepopravljive posledice in načine izvršitve zahteval 30-letno zaporno kazen, a Plut trdi, da je nedolžen. To je veliko dvomov, dvom obstaja in to je treba zdaj v postopku ugotoviti. So pa pravne in dejanske dileme tukaj. Obdolženc pa tudi ni priznal, se bo zagovarjal in bo tudi v nadaljevanju pojasnil okoliščine konkretnega primera in njegov zagovor bo potem osvetlil celotni historični dogodek. Ker je zagovornik zahteval izločitev dokazov in predsednika senata Boštjana Koviča, še ni znano, kdaj se bo začela glavna obravnava. Je pa znano, da bo obtoženemu sodil petčlanski senat.